gost. Se ob obisku gosta kdaj vprašamo, kakšen gost nam je pravzaprav všeč? So v takem gozdu tudi zelo stara drevesa, ležeča debla, odlomljene veje? Ko v gozdu odpadejo iglica, list ali veja, oziroma ko celo drevo odmre po dolgih letih kljubovanja dejavnikom, govorimo o koncu njegovega, hkrati pa o vzniku novega življenja. Omogoči ga razkroj. Odmrlo deblo drevesa, njegove veje, korenine, listje ali iglice, kar imenujemo tudi odmrla biomasa, postanejo priložnost za življenje številnih vrst organizmov, kot so rastline, glive in živali. Tu najdejo svoj življenjski prostor in hrano. V gozdu nenehno poteka proces kroženja snovi. Pri tem so zelo pomembni razkrojevalci, ki skrbijo, da se snovi odmrle biomase pretvorijo v hranila in se vrnejo v tla. Samo pomislimo na velikanske količine listja, ki jeseni prekrijejo gozdna tla. Lahko rečemo, kar je za eno živo bitje nekoristno, je za drugo vir energije. Pri razkroju teh snovi sodelujejo različne vrste organizmov. Deževniki, prašički, stonoge in strige so le nekatere od živalskih skupin, ki drobijo in mešajo odmrle organske delce. Bistveno vlogo pri njihovem dokončnem razkroju, predvsem pa pri razkroju lesa, imajo bakterije in še posebej glive. Svojimi encimi razčlenijo kompleksne spojine v lesu v preprostejše oblike. Natančneje, organske snovi pretvorijo v anorganske, ki postanejo pomemben vir za rast drugih organizmov. Odmrle veje, debla in cela drevesa, ki še stojijo ali pa so že padla, so nenadomestljiv življenjski prostor za določene vrste hroščev, gliv, mahov in ptic. Nekateri hrošči, kot so na primer zahodni puščavniki, se prehranjujejo z močno razkrojenim lesom in s podgobjem gliv. Hrošči rogači v trohneč les v tleh izležejo jajca. Žuželke, recimo mravlje, z odmrlimi delci gradijo svoja gnezda. Sesavci, kot so polhi, miši, netopirji in viverice, pa v razpokah iščejo semena, ličinke in drugo hrano. Gost, v katerem raste mah, ugodno vpliva na mikroklimo, saj deluje kot spužva in zadržuje vodo. Zadostna količina in razporeditev odmrle lesne biomase v gozdu omogoča pestrost živega. Visoka biotska raznovrstnost zagotavlja pogoje, da so naši gozdovi stabilni in vitalni. Ne nazadnje pa omogoča kakovost bivanja tudi nam, ljudem. Odmrla lesna biomasa je vir in bogastvo živega.